Lepo pozdravljeni. Zopet je čas za pravljico. Pravljice nam lahko sporočijo kaj lepega in tudi danes boste slišali lepo poučno zgodbo. Napisala jo je Kiara Flood, naslov zgodbe pa je Sitnobe sitne. Medved je živel sam, daleč stran od vseh. In tako mu je bilo najbolj všeč. Zato si lahko predstavljate, kako jezen je bil, ko si je družina zajcev zgradila domek tik zraven njegovega. Komaj so se zajci vselili, je že tok-tok potrkalo po vratih. Pozdravljeni, gospod medved, bi nam posodili malo medu, radi bi spekli torto. Čisto nič medu nimam, je rekel medved. Sitnobe sitne, je zamrmral. Potem si je nalil skodelico čaja, vanjo kanil kapljo mleka in noter zmešal 10 žlic medu. Že se je hotel usesti, takrat pa tok-tok. Pozdravljeni, gospod medved, bi nam prosim pomagali nasekati malo drv? Ne, je rekel medved. Preveč dela imam, da bi vam lahko pomagal. Medved je dremal pred kaminom, takrat pa tok-tok. Kaj pa je zdaj, je zagodrnjal. Pozdravljeni, gospod medved, bi zamenjali nekaj knjig z nami? Ne, nobenih knjig ne bom menjal. Medved se je ravno usedel k večeri, takrat pa tok-tok. Pozdravljeni, gospod medved, ali bi želeli opazovati utrinke z nami? Ne, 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 je rjovel medved. Hočem samo, da me pustite pri miru. In so ga, dokler ni na lepem previdno potrkalo na vrata. Tok, tok. Ampak na vratih ni bilo nobenih zajcev, samo košara. V njej je bila torta, nekaj drv, knjiga in sporočilo. Pisalo je: Dragi gospod medved, vemo, da nimate medu, da bi si spekli torto, zato smo jo spekli za vas. Upamo, da si boste z drvmi zakurili prijeten ogenj, da vam bo toplo. Pomislili smo tudi, da bi mogoče radi prebrali našo najljubšo knjigo Zajčji vodnik po galaksiji. Govori o zvezdah, planetih in vesolju. Vaši sosedje, sitnobe sitne. Medved je pojedel torto, zakuril ogenj in pred spanjem prebral knjigo. Zaspati pa ni mogel. Prvič v življenju se je počutil osamljenega. Odločil se je, da bo storil nekaj, česar ni še nikoli. Odpravil se je na obisk sosedom. Od takrat je medved zajci preživel veliko časa. In veste kaj? Tako mu je bilo najbolj všeč. Hvala za vašo pozornost in pozdravljeni.